Gledate oddajo Klepet ob kavi. Pa lepo pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o tem, da voda še za učevelj ni dobra. Da spijemo preveč vode in predvsem, da je voda slaba. Ne, sploh ne. Sploh ne, ravno obratno. Govorili bomo o hidraciji, ki pa ni vedno povezana samo z vodo, ampak obstajajo tudi drugi načini. Danes je v moji družbi Katarina Katanec, lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvala. Kdo, ki na jo je tale trenutek na začetku gledal, si je rekel, saj sem vedel, da ne rabim tukaj vode, pitke me silijo, ne? Ja, lahko bi tako rekel, ampak je dejansko pomembno ne samo voda, ampak še druge stvari. Mm-hmm. Poleg vode. Mm-hmm. Poleg vode same. Morda za sam začetek, kako naj razumemo vso to hidracijo? Zakaj je dejansko pomembna? Ker že ptički čivkajo, da smo premalo hidrirani, da smo izčrpani in tako mm-hmm. naprej. Ampak v osnovi, kako izgubljamo vodo, na kakšen način, zakaj jo je treba tukaj dodajati? Verjetno je povezano to s tem, da je človek kot tak pravzaprav kaj, 70% vode. Res je. Ja, v bistvu mi izgubljamo vodo že s samim načinom življenja, že s tem, da se potimo, sploh poleti, potem s hrano, definitivno ključen del, in pa nasplošno, ja, s tem, kar v bistvu delamo čez dan. Uh-huh. Pa čisto odvisno od osebe, no, ampak definitivno voda in hrana sta prvi razlog, zakaj smo lahko dehidrirani. Kakšni so tisti simptomi, kaj ti dehidriranosti, kaj ti, recimo, moja mama ima ta problem, ona reče, jaz nisem nikoli žejna. Uh-huh, a ne? Ni žeja edini simptom dehidracije oziroma tega, da je treba nekaj spiti. Ja, res je. Velikrat se v bistvu začne kot nek tak čist mali glavobol. Lahko nas ne boli veliko, ampak čutimo, da nismo ok. Lahko je zelo nizek pritisk, potem lahko se počutimo na splošno zelo utrujeni, prisotna je lahko tudi ta megla v glavi. To pa ja, v bistvu utrujenost je zelo ta velik faktor tega, da smo dehidrirani, pa v bistvu ne vemo, zakaj smo utrujeni. Mm-hmm. Se pravi, otrujenost kot taka, kaj pa glavoboli? Uh-huh. Ker pravijo, da ogromno glavobolo se da rešiti s kozarcem vode, ne s protibolečinsko tableto. Res je, predvsem s kozarcem vode in pa z ustreznim, na nek način hidracijskim napitkom, ki vsebuje tudi minerale. Zdaj, če nas boli glava, je prvo ključna stvar, ki nam jo verjetno primankuje magnezij. In je treba dodati magnezijo oziroma neke minerale v sledovih, da ni samo voda. Voda nam bo definitivno lahko pomagala, če je zelo mil glavobol, ampak če je pa že čutimo, nas res boli, pa definitivno to znak, da moramo dodati tudi nekaj elektrolitov. Mm-hmm. Se pravi neke glukoze, neki mineralov in pa mineralov v sledovih. Pravzaprav me je zelo presenetilo, že precej časa nazaj, da dejansko sladke pijače, pa večina čajev in tako naprej, da v bistvu dehidrira. Ja, res je. Kava najbolj dehidrira, potem in zeleni, in beli, in vsi ti različni črni čaji, tudi to vse dehidrira, in pa vse gazirane, zelo sladke pijače, vse dehidrirajo. Kaj torej hidrira? Zaradi tega, ker poznam gospoda, ki je rekel, pa kaj me silijo s to vodo? Se spijem 2 deci cvička vsak dan. Tudi alkohol dehidrira, recimo. Hidrirajo pa v bistvu sadni ali zelenjavni sokovi. Dovolj je že, če se stisnemo limono, polovico limone, polovico pomaranče ali mete. Že to v vodi nas bo zelo hidriralo. Potem predvsem recimo v poletnih časih, recimo zelenjavni sokovi, kot so kumarčni sok. Veste, da kumara na splošno je ful dobro rehidracijsko živilo. Tako da take zadeve. Sokovi zelenjavni na splošno nas imajo ogromno mineralov, mineralnih soli in nas zato lahko zelo hidrirajo prav na celični ravni. Fajn, super. Kaj pa kokosova voda? Kokosova voda je prava iznajdba v zadnjih letih. Ja. Res totalna revolucija. Ogromno članko sem že prebrala, kako je to nekaj, kar te resnično hidrira. Začel se je mogoče z mamicam, ki so hotle znižati telesno temperaturo svojim otrokom, ki so bili izmučeni, izčrpani, po kakšni bolezni, po kakšni gripi ali kakorkoli, vemo, da tam mali so vedno, ne, vedno se kaj dogaja. Kako je s tem? Kako je s kokosovo vodo? Zakaj je tako opevana? Zakaj jo toliko priporočajo? Kokosova voda je v bistvu
popolno razmerje glukoze, soli in pa mineralov. In zato je toliko opevana, zato se jo toliko priporoča, ker je iz narave. Se pravi, mi nismo nič namešali, mi nismo nič dodali, to je iz narave dano in to je popolno. In pač kokos vemo, da raste predvsem v tropih, tam so temperature visoke, potrebna je recimo zelo velika, večja dehidracija in tam je, nam je to na voljo, da se lahko res popolno. A ti lahko nalijem? Seveda. Daj vam midve danes na mesto kofeta, bova spile malo kokosove vode, da se osveživa tudi. A ne? Tukaj me zanima predvsem to, ker... Hvala. Ogromno je kokosove vode na trgu, pa cene so tudi zelo, zelo različne. Ja. Ziher so kake finte, ziher so kakšne pasti. Ja. Verjetno to je pomembno, ker piše not from concentrate, torej da ni iz koncentrata. Ja, tako. Najbolj pomembno stvar si v bistvu že omenila in to je, da se najprej preveri, da gre za ne, se pravi voda ne iz koncentrata. Kokosova voda, ki ni iz koncentrata. Se pravi, pol bomo vedeli, da je na nek način dokaj sveža, toliko, kakor je pač lahko. Druga stvar je pa še, da ni ta kokosova voda rozasta. Ta kokosova voda gre potem za neko oksidirano kokosovo vodo, ki potem ni več priporočljiva najbolj za pitje. Tako da to je treba gledati. Fino je, če imate napisano poreklo, če veste, da vidite, iz kje so te kokosi. Fino je, če recimo fair trade, kakor imava midve tole tukaj, da se res ve, da je cela proizvodna veriga v bistvu pravična. Ne? Tako da predvsem to. No. Sama sem opazila v Aziji, tam veliko pijejo, ne? Predvsem, ko so kakšne zabave in tako naprej, ampak naslednji dan so pa čisto v redu. In meni ni bilo jasno, pa da bi jaz četrt tuk spila, kakor oni, pa jaz bi imela 3 dni, bi se po moje pobirala. Mislim, res, sploh nisem za take stvari. Ampak oni so kar v redu in potem sem jih opazovala, oni dejansko že večer prej oziroma zjutraj spijo kokosovo vodo in... Ja, s tem se v bistvu lahko zelo dobro zaščitimo, ker se skozi hidrirajo. In potem tudi, ko recimo pijejo alkohol, ki jih dehidrira, imajo oni že toliko bolj ugodno razmerje teh mineralov pač v krvi, da je v bistvu zato toliko njim lažje in jih ta alkohol pol ne prizadane toliko. Ampak že vse glih alkohol smo rekli poleti ne, to je ena izmed zapovedi, poletnih zapovedi po 50. letu in te zapovedi si lahko pogledate na klepetopkavi.si, kajti bistvene so še posebej po 50. letu. Vemo, koliko je torej tudi kapi v tem času, ampak vezano na sam alkohol, o tem je v naši oddaji Klepet ob kavi govorila tudi Sabina Topolovec. Dejmo se spomniti, kaj nam je takrat povedala in dejmo si to res zapolniti. Alkohol vemo, da odvzame zelo veliko vode. Ko smo v dobri družbi, tudi veliko več govorimo, tudi na ta način recimo odvajamo vodo in hkrati pozabimo, imamo se fajn, se sprostimo in pozabimo, da je treba sproti nadomeščati vodo. Ne? Nekjer sem recimo prebrala, da na enoto alkohola bi mogla kar 7 enot vode zaužiti oziroma pač nekega brezalkoholnega napitka. Tako da, če se že na to spomnimo, pa že samo recimo izbira alkohola je zelo pomembno, ne? Recimo kakšno vino, ali je bilo to predelano, čim bolj sonaravno in tako naprej, v veliki meri vpliva na to, kako se potem naslednji dan človek počuti. Tako da, ja, alkohol odvzema veliko vode iz telesa, pa ne samo to, ne splakuje samo vode, splakuje tudi minerale, vitamine, antioksidante, tako da z tega vidika pa so spet začimbe tiste, ki to znajo povrniti, ne? Že samo po antioksidantih, če bi šli gledati tabelico, so začimbe res na prvih mestih, no? Med najmočnejšimi antioksidanti na planetu. Zdaj, ko smo že govorili o vodi pa o pomenu hidracije, bi mogoče poleg vode, ki je seveda vedno dobrodošla, eno tako injekcijo, ne, kot bi bila recimo tudi kokosova voda, mimo grede lahko kakšen domač izotonični napitek. Sabina Topolovec je bila tole, mi danes govorimo o pomenu hidracije in dajmo skupaj, dragi gledalci, gledalke, naredi kar en test. In sicer tale kratek test, ne, zelo, zelo preprost, se naredi kar na dlani in sicer primemo svojo kožo,
jo mečkano uščipnemo in potem spustimo. Če gre koža takoj nazaj, dejansko to pomeni, da smo dovolj hidrirani. Če potrebuje nekaj več časa, pa dejansko že pomeni, da smo slabo hidrirani. In nekateri padejo na tem testu kljub temu, da tankajo vodo, da dovolj dejansko pijejo. In že si omenila, da recimo pri kokosovi vodi je popolno razmerje soli, glukoze, torej sladkorja in pa mineralov. Zakaj je to pomembno? Sej sol, a ni sol tista, ki recimo dehidrira? In... Ja, tudi, če govorimo zdaj v predelani, rafinirani soli. Se pravi, tista je ta, ki se jo moramo izogibati, ki povzroča tudi visok krvni pritisk. Ta, ki je pa v bistvu v naravni vodi, kot je kokosova voda, je pa mineralna sol. Oziroma je sol vezana na določene minerale in to je ogromna razlika v našem telesu. Ta nam bo dejansko pomagala, da lahko voda normalno prehaja v celice. Se pravi, mora biti naravno prisotna. Tako. Kaj? To je najboljše. Deci morske vode potem vsak dan, ali kaj? Ti si jo preveč? To je pa moje malo preveč, pa tega tudi ne priporočamo, zaradi tega, ker ne vemo, kaj je v tisti morski vodi, a ne. Ampak tisti bi bilo pa po mojem malo preveč. Ja. Odlično. Zdaj, različno od tega, kdaj kaj cveti, ampak jaz imam pred hišo ogromno mete, melise, limonske trave, ni da ni. In potem veliko krat to malo porežem in kar svežo dam v liter vode recimo in potem to pijem čez dan. To je super. To nas lahko tudi zelo dobro hidrira. Aha. Se pravi, prav sveži listi melise, mete, citronske trave, timijan. Timijan svež je super, super rehidrator. Tako da to v mrzlo ali pa v toplo vodo, počakamo, da se pač malo ohladi. Spit je to super tudi domač rehidracijski napitek. Odlično. Torej, domač izotonični napitek bi bil pa... Torej, voda, sol, limona, grenivka, tudi, je to to? Tudi, lahko pomaranča, lahko kjerkoli v bistvu citrus, ima zelo dobro razmerje. Lahko tudi kakšno drugo sadje, ampak najlažje v bistvu stisnet citrus. Dodati res eno noževo konico soli. Fino je, če je ta sol, se pravi, nerafinirana, lahko je grobo mleta, se pravi, čim bolj naravna sol. In pa, mislim, to je za domač napitek čist dovolj. No. Če imamo kakšne minerale v sledovih, pa še toliko bolj, da se eno kapljico ali pa par kapljic tega doda. In imamo popolni izotonični domač napitek. Odlično. Kaj pa, če recimo zvečer poješ veliko čipsa, potem si priskrbljen za naslednji dan? Kar se tiče maščobe, pa soli definitivno, ampak kar se tiče pa hidracije, pa ne. Si se pa v bistvu lahko verjeten zelo močno dehidriral, a tvoje telo je po noči v bistvu še bolj delalo, razstrupljalo za to in je treba pol zjutri se res ustrezno nadomestiti to tekočino in spiti nekaj. Ko sva govorili o zapovedih za vse tiste nad 50 let, sva velik poudarek dali na pregosto kri, ki dejansko povzroča kap. In kapi je ogromno ravno poleti. Kakšna je tukaj povezava tega? Prav to, da v bistvu z uživanjem določene mastne hrane, zelo slane, predelane hrane, ogromno natrijevega glutamata, nam pač posledično gosti kri in če mi ne znamo tega nadomestiti z dovolj ta prave količine, ne samo 10 litrov vode, potem pač gremo v smer, da je naša kri zelo gosta in posledično se ne more normalno prenašati po telesu. Srce ima težjo nalogo in lahko pripelje to do različnih zdravstvenih komplikacij. Do zastoja srca na koncu koncev. Tudi. Evo, torej, bomo mogli kakšen nov pregovor tukaj ustvariti. Ne, voda še za očevelj ni dobra, ampak tašnega seveda, ki podpira to, torej, ne samo voda kot tašno, predvsem, da je to živa voda, a ne? Izvirska, a ne? Se torej splače hoditi po izvirsko vodo, ker v Sloveniji, mislim, jaz v tujini, ko sem se družila z res ozaveščenimi ljudmi, so se bili pripravljeni po 3-4 ure vsak teden voziti po izvirsko vodo. Wow. Pri nas 30-40 minut in zihar si, ne glede na to, kje v Sloveniji si, ne, prideš do ene izvirske vode. Ja, res je, pa sploh v Sloveniji imamo popolno okolje, imamo res kvalitetno izvirsko vodo. Tako da v Sloveniji bi mogli tega več izkoristiti za naše zdravje. Kdaj je tisti čas v dnevu, ko je najbolj pomembno, da pijemo vodo oziroma kdaj bi jo mogli spiti, pa potem v nadaljevanju tudi kulk seveda, okrog tega je kar nekaj? Zdaj, najbolj priporočljivo je, da se vodo skozi cel dan uživa po malem.
Da se ne spije, ne vem, liter vode naenkrat ali pa pol litra vode naenkrat, zaradi tega, ker je tudi to lahko preveč za naša ledvica in potem gotovo odpad. Kaj pa zjutraj? Zjutraj pa... Zjutraj je ok, zaradi tega, ker v bistvu pomagamo našemu telesu, ki se je čez noč na nek način rastrupljajo, naši sploh jetra so bila ta, ki so rastrupljala, je fino, da s tem jim pomagamo, da gre vsi te toksini, vse te v bistvu bakterije, karkoli je pač se filtriral, gre skozi nas, pač polulamo, zato je fajn, da zjutraj spijemo recimo pol litra vode, limonine vode. Potem pa čez dan se vedno priporoča po malem, po deci, dva deci vode skozi dan na par ur, v bistvu pač, da se skozi na nek način na to opominjamo, sploh po leti, ko je res vroče. Torej, poletje je tak čas in potem recimo v restavraciji vem, da vedno ne, dobiš potem na tis vroč dan vodo, pa limonado, pa par noter kock ledu. Povej, kaj je zdaj s to mrzlo vodo? Kaj je zdaj s tem kockam ledu? Ker mi smo v eni oddaji že zapovedali našim gledalcem, da lahko modelčke za pripravo leda vržejo proč. Ja, res je sploh, če je to za namen pitja. Zdaj, najslabša stvar je, da v bistvu, ko mi pijemo zelo ohlajeno tekočino ali pa zelo ohlajeno vodo, je, da je to tudi na nek način šok za naše telo in sploh za naš želodec in takrat se ta voda v bistvu more tok del časa zadržvati v našem želodcu, zato da se segreje. Zato, da naše telo lahko sploh to sprocesira. Se pravi, mi v bistvu hočemo v telesu narediti uslugo, ampak naredimo še slabše, zaradi tega, ker telo rabi energijo, da to ogreje. Ja, ja. Ker je v bistvu, prav za želodec je to velik stres. Se pravi, najslabša kombinacija, mrzlo pivo na vroč dan. Ni glih najbolj. Se pravi, alkohol, smo rekli, da dehidrira, in pa mrzlo. Ja, pač ni ok. In potem posledično, ker je tako hladna tekočina v našem želodcu, je treba spraviti, naše telo potrebuje sobno temperaturo tekočine, zato da jo lahko najhitreje uporabi. Spravi, voda na splošno je najbolj, če se pije sobna temperatura vode. Tako bo naše telo jo lahko v sklopu minut v bistvu uporabili in nas rehidrirali. Razen, če ni liter naenkrat. Ampak ja, to v bistvu se najbolj priporoča pitje sobne temperature tekočin. Naučila sem se zdaj, ampak veš, koliko časa sem rabila, da zmeraj, ko grem kam, da naročim limonado, toplo limonado, limonado brez leda, ker zmeraj ti ta led dajo noter. In v bistvu sploh se ne delamo usluge s tem, ampak še slabše. Tako. V bistvu vse, kar bomo potem tudi pojedli zatem, nam bo še dalj časa stal v želodcu. Ker bo v bistvu še vsa ostala hrana, ki bo prišla zraven, bo potrebovala več časa za prebavo, ker ne bo ugodnega razmerja pač temperature, zato da bi se sproščali encimi za prebavo. Krasno. Hvala lepa, Katarina, za vse te informacije, ki si jih posredovala. Hidracija torej ne samo, da je fajn, ampak je bistveno pomembna in ključna za vsakega človeka. In če povzamemo torej nič mrzle vode, ampak na telesni temperaturi, alkohol in kava in vsa taka poživila nas torej dehidrirajo, mi pa želimo hidrirati, spiti veliko zelenega, spiti in pojesti veliko sadja, zelenjave, vsekakor pa nam lahko pomaga tudi kokosova voda. Izberite tašno, ki ni iz koncentrata, izberite res visoko kakovostno. Mi smo recimo tole kupili na prema.si, v različnih velikostih je, tako da si lahko pogledate tam, sicer pa ne veliko naenkrat razen zjutraj, pomalo pa čez dan. In že tale trenutek lahko pridete do kozarca in spijete deci dobre vode. Na zdravje!